Ni težko izpolniti vseh želja, če si Telemach, ki lahko vso družino sreči z vrhunskimi fiksnimi storitvami ter najbolj prodajano mobilno telefonijo v Sloveniji. Popestrite si praznike in izberite vse storitve pri Telemachu že za 37,50 evra na mesec. Telemach. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati. Skupaj do najboljše izbire. Preverite ugodno ponudbo gotovinskih in stanovanjskih kreditov Nove KBM. Obiščite nas v najbližji bančni poslovalnici ali enoti Pošte Slovenije in skupaj bomo izbrali vam prilagojeno rešitev. Nova KBM. Lep pozdrav, spoštovani, spoštovane, v oddaji Sreda v sredo smo tik pred enim pomembnejših, a pa najpomembnejšim praznikom krščanstva, in sicer Božičem. Zato se mi zdi primerno, da ob tej priložnosti o samem Božiču, o pomenu, njegovem pomenu, pa tudi o drugih stvarih spregovorimo z, bom rekel, predstavnikom cerkve, z duhovnikom, konkretno z upokojenim nadškofom dr. Marjanom Turnškom. Najprej lep pozdrav, spoštovani gospod nadškof. Pozdravljeni. Zakaj sem se pač odločil, da vas povabim pred mikrofon pred letošnjim Božičem? Iz preprostega razloga, ker najo v narekovajo nekako znanstvo povezuje več kot dobri 10 let, ker konec koncev spremljal sem kot novinar rojevanje soboške škofije in takrat smo, mislim, da stkala kar neke dobre, bom rekel, medčloveške povezave. Kako se vi spominjate tistega časa pred 2006, ko se je dejansko ustanovila soboška škofija? Gotovo mi je bil to zelo zanimiv čas, močen čas, velik izziv gotovo v tem smislu biti zraven pri rojevanju enega novega cerkvenega organizma, ki je škofija, torej to je eno temeljno občestvo v katoliški cerkvi, škofija, ker je uresničena v polnosti vsa vesoljna cerkev v vsake škofiji. In se mi je zdelo tako, no, ena velika milost biti pri tem zraven. Moram reči, da je bilo sodelovanje z ljudmi v glavnem izredno močno, izredno lepo, veselo, tudi prekmurski in prleški del škofije. Na nek način se mi zdi, da sta od vsega začetka dobro dihala, tako čeprav morda prej je se malo problematiziralo to, kako bo ta dva dela pljuč lahko skupaj dihala, ampak jaz nisem imel potem dejansko nobenega vtisa, da to ne bi dobro delovalo. Nasprotno se mi zdi, da smo tiste prve 3 leta dobro zastavljali, temelje postavljali brez večjih težav. Dobro, tu in tam se spomnim, so bila tudi kaka nasprotovanja oziroma drugačna mišljenja, ampak tudi to se mi zdi, da je del normalnega procesa, ko se en živ organizem na tem svetu, ki še niso nebesa, vzpostavlja. Tako da imam lepe spomine na tista prva 3 leta, zato se tudi zdaj še vedno rad vračam. Letos sem bil prav na tej 10-letnici škofije, kar dvakrat na nek način, enkrat bolj cerkveno v cerkvi, drugič v kulturnem domu, ko je bila proslava in lepi odzivi, tudi tako z veseljem sem se srečal z ljudmi. Zanimivo, ne? Konec koncev
želja, hotenje vernikov v, na levem in desnem bregu reke Mure, da dobijo svojo škofijo, ima kar, bom rekel, nekaj desetletno brado, pa vendar takrat, ne, če mi ne zamerite, ne, so ljudje pričakovali, da bo nekdo postal škof iz njihovega, bom rekel, nabora ali duhovnika z levega, desnega brega reke Mure, pa je prišel nek Celjan. Ja, to ni moja odločitev, to je ta odločitev, pripada vedno, končna odločitev pripada papežu. Seveda, papež se vedno odloča tudi po informacijah, ki jih ima, ki jih dobi, tako da je pri tem sodelovala dejansko celotna cerkev na Slovenskem pri pripravi vseh novih škofij oziroma tudi te razdelitve. Tako da, jaz sem sprejel pač to, kar je bilo odločeno, povedal svoje razloge za in proti, potem pa, ker sem obljubil pokorščino, že pri diakonskem posvečenju in potem mašniškem posvečenju, sem potem duhu nadaljeval. Ta reorganizacija Slovenske katoliške cerkve v dve nadškofiji in seveda v toliko in toliko škofiji je pravzaprav tudi spremenila podobo Slovenske cerkve v svetovnem merilu. Ja, zlasti kot cerkvene pokrajine, ne, je gotovo dobila eno drugačno fizionomijo, tudi drugačno težo bi lahko rekli, prav zaradi tega, ker če je samo ena metropolija, pač je to monolitno, bi lahko rekli, ne, čisto, pa ne v slabem pomenu besede. Če sta dve, je to tako, sta dve žarišči tako oznanjevanja, tako pristopov, tako tudi izmenjave mnenj, ampak ne v neki podrejenosti, ampak v neki enakosti in zlasti pa se mi zdi še bolj kot dve metropoliji je pomembno, da je nastalo šest škofij, prej tri, šest, ker tri škofije, to je res nekako malo, tri ordinarji za eno škofovsko konferenco, je malo, tudi v smislu dogovarjanja, pogovarjanja, iskanja novih idej, novih pristopov. Gotovo, več glav, več ve, več src, več čuti in to, če se da to skupaj, je to gotovo eno bogatstvo. In tu jaz vidim veliko prednosti nove organizacije, ne, cerkve na Slovenskem. Sama soboška škofija je imela, ima nek specifikum in sicer konec koncev skrbite za versko, tudi imamo mađarsko narodno skupnost v Prekmurju, pa Slovenci živijo v Porabiju, pa konec koncev tudi romska skupnost je prej močno prisotna in tudi v verskem smislu. Pa tudi hrvaška skupnost je prisotna. Ja, to je zanimivo, potem so tukaj še evangeličani, pa kalvinci, tako res majhno področje bi lahko rekli, najmanjša škofija v Sloveniji, ampak na njenem ozemlju je zelo velika pestrost, ne, teh različnih tako kultur bi lahko rekli, ker gotovo slovenska kultura, mađarska kultura, romska kultura, to so po eni strani zelo različne kulture, po drugi strani ima pa vsaka v sebi zelo veliko pozitivnih elementov. No in to je bil tudi izziv nove škofije, kako te stvari med seboj povezati, kako omogočiti še boljšo pastoralno, duhovno, versko življenje v vsaki skupnosti, hkrati pa vse skupaj med seboj povezati, ne? Da se nekako čuti, da je to ena cerkev, da to ni zdaj, niso tri cerkve, ne, v Prekmurju ali pa v Prlekiji, ampak da gre za eno vesolno cerkev, ki pa se v tej različnosti lahko dopolnjuje, gradi, raste. Ne? In tudi potem v ekumenskem smislu je velik izziv, to bil že ves čas, ne? Kljub nekaterim napetostim, ki so kdaj nastajale ali pa v preteklosti morda bolj kot danes, ne? Tako se vidi, da je tudi ekumenizem, to gibanje za edinost kristijanov precej napredovalo v zadnjem času, v svetovnem merilu, pa tudi pri nas doma. Mi se zdi, da v slovenskem merilu je pravzaprav soboška škofija tista, ki je nosila luč ekumenizma. Tako vedno, ker je tam bilo tudi to najbolj živo, aktualno. Predvsem v tem smislu, tam se je to sožitje realno dogajalo vsak dan med ljudmi, med verniki evangeličanske cerkve in katoliške cerkve. In zato je dejansko to tudi najbolj normalno, da je ta del Slovenije ekumenizem najbolj občutil, pa ga tudi najbolj reflektiral,
seveda tudi čutil največ težav in problemov, poleg onih dobrih, pozitivnih odnosov, ki so nastajali. No, prav zdaj, to leto, ki ga bomo doživeli, je leto ekumenizma, torej 500-letnice reformacije. Pa vendar, že kar nekaj preditev, ki so se zgodile v letošnjem letu, kaže na to, da znata sestrski cerkvi oziroma sestrske cerkve stupiti skupaj pri takih stvarih. Ves čas smo se pravzaprav, vsaj kar jaz vem, no, tudi že prej, predno so bile nove škofije, smo se prizadevali v Sloveniji prav to, iskati skupne točke, ti tedni, ekumenski tedni v januarju so bili vedno zelo bogati, srečanja so bila bogata. Res pa je, da je v zadnjih 20 letih morda še več impulzov, še več spodbud svetovnega merila, ne? Zlasti papež Janez Pavel II. Je dal veliko takih ekumenskih spodbud, delati skupaj na tistih področjih, ki so nam skupna. Ne? Torej, iskati skupne točke, to, kar je pravzaprav za medčloveško sožitje na vseh ravneh bistveno, da najprej iščemo skupne točke, to, kar nas povezuje, kar lahko skupaj delamo. Potem, seveda, se ne zatiskamo oči tudi pred razlikami in drugačnostjo. Vendar za sožitje je bistveno to, da znamo videti, kje pa lahko en skupni voz ali družbe, ali prizadevanja za mir, recimo, ali za podnebje, za te večje težave, ki jih svet doživlja, kje lahko tukaj voz skupaj potegnemo. In mislim, da smo tu našli kar veliko skupnih točk in jih še vedno bolj najdevamo in sem prepričan, da bo tudi to leto 500-letnice reformacije dalo nove izzive, nove možnosti. Tudi papež nam je pokazal s tem obiskom začetka praznovanja na Norveškem, da lahko najdemo ne samo tisto, kar nas je ločilo ali pa ločevalo 500 let, ampak da lahko v teh 500 letih najdemo tudi tiste stvari, ki so nam skupne in ko lahko veliko damo tudi kot doprinos celotnemu družbenemu življenju in pa tudi življenju v svetu. 3 leta ste potem bili na čelu soboške škofije, ne? A se je že v tem času, ko ste bili še v soboški škofiji, pričel pričetek postopka beatifikacije Božjega služabnika Halasa. Ja, to je... Namreč izkušnje imate vi z tega področja zelo močne, ker ste konec koncev bili zelo aktivno vpeti v beatifikacijo Antona Martina Slomška. Glejte, ta proces se je na škofijski ravni začel že prej. Že še v času Mariborske škofije, ko je bila to enotna škofija, že takrat se je proces začel in je dejansko kar precej dela bilo že upravljenega do časa, ko je nastala Murskosoboška škofija. Potem smo prenesli postopek iz Mariborske škofije, oziroma takrat že nadškofije, na matično škofijo Halasovo in sicer Murskosoboško, tako da je potem Murskosoboška škofija postala nosilka tega procesa. No in takrat smo potem nadaljevali, poskušali pospeševati, da bi zaključili ta škofijski del postopka in bi lahko prenesli potem vse skupaj na kongregacijo v Rim za ta drugi del postopka. No in dejansko se je potem po mojem odhodu to tudi kmalo zgodilo, da so lahko prenesli so dokumentacijo in vse na kongregacijo v Rim in zdaj kongregacija vodi nadaljevanje postopka. Tako da se lahko konec koncev obeta, da bo prišlo res do... Tako jaz imam dobro prepričanje, nekako dober občutek ob tem, da bo stvar, da je stvar tako postavljena, da bo prišlo do pozitivnega izhoda. Sledila je pot v Maribor, najprej na mesto pomočnika mariborskega nadškofa Gotova Krambergerja, potem ste pa po njegovem odhodu postali nadškof. Papež Benedikt vas je imenoval prav za njegovega pomočnika gospoda Krambergerja v času, ko je mariborsko nadškofijo že krepko pretresala afera povezana z tako zvoni kot z ostalimi zadevami.
Dve leti je bilo potem precej napornega, ker konec koncev potem vas je pa novi papež Frančišek pa pozval naj odstopite. Ja, dejansko leta 10 sem jaz prišel januarja v Maribor kot najprej kot nadškof pomočnik. To pomeni nadškof s pravico nasledstva, pomočnik s pravico nasledstva, ne? No in eno leto sem praktično bil potem kot pomočnik, s tem, da sem se že takrat takoj začel predvsem ukvarjati z gospodarskim delom življenja nadškofije. To je na nek način mi bilo po papežu zaupano. A ne? No in po enem letu je nadškof Kramberger odstopil, papež je sprejel odstop in jaz sem takrat postal potem ordinarij mariborske nadškofije. Ja, takrat to je bilo že v krizi, ki je bila kriza, ta svetovna kriza izredno že močna v teku. Od 2008 naprej je se to vse močno pospešeno dogajalo. Ne? Tako da je takrat bila mariborska situacija že praktično zelo težka oziroma že skoraj bi lahko rekli nerešljiva. Čeprav je še potem so še bile možnosti nekega skupnega reševanja, če bi bili vsi udeleženci nekako pozitivno za to, ker enostavno med bankami ni bilo soglasja v tem, je potem sledilo nadaljevanje takšno, kot je. No in po treh letih in pol bivanja in delovanja v Mariboru je potem nekako, ko je papež Frančišek praktično začel svoje papeževanje, povabo oba ljubljanskega nadškofa in mene k odstopu. In tako, kar tisti, tako sem vedno razmišljal, tisti, ki ti neko službo zaupa, ti jo lahko tudi vzame in ob tem nisem čutil praktično res nobene večje težave in sem pač po dogovoru z njim takrat dal svoj odstop. Povejte mi vseeno, v tem času se je tudi zaradi dogajanj, ki so bila povezana z premoženskimi zadevami mariborske nadškofije, odnos slovenske civilne družbe močno negativno potenciral. To je en vidik, ki je gotovo resničen, da je to pripomoglo k temu, da je gledano kot celoto Slovenijo, ne, da je mnenje v cerkvi, ki nikoli v Sloveniji po vojni ni bilo ne vem kako pozitivno, postalo še bolj negativno, zlasti zaradi tega, ker se mi zdi, da ljudje niso imeli niti možnosti, da bi prišli do pravih in do resničnih informacij in do vsega, kar se res dogaja, kar se je dogajalo tako na sceni, tisti, ki je kolikor toliko odprta, kakor tudi v nekatera ozadja, ki so obstajala, kjer pa dejansko tako je zelo malo število ljudi imelo pogled v to. Ne? In brez teh znanj in vednosti bi pravzaprav bilo nemogoče takrat pozitivno ali pa vsaj razumevajoče videti situacijo. Ne? In tako razumem, da je recimo mnogo ljudi takrat svoje mnenje v cerkvi še poslabšalo. Po drugi strani pa lahko rečem, da ko sem kot škof, kot nadškof obiskoval župnije in se srečeval z jedri župni, to se pravi z predstavniki, z župnijskimi pastoralnimi sveti, z drugimi sodelavci na župnijah, pa lahko rečem, da sem v glavnem čuto, da imajo razumevanje s cerkvijo, da poskušajo razumeti situacijo, da so razumeli, da pravzaprav ni šlo za tajkunsko zgodbo, ker v ozadju ni bilo posameznikov, ki bi se hoteli nekako koristiti z vsem tem dogajanjem, ne? Ampak da je bila enostavno v ozadju misel, da bi mariborska nadškofija oziroma prejše škofija in potem tudi ostale dve škofiji, imeli nek materialni temelj za svoje delovanje. Da ne bi torej v vsem 100% bila odvisna samo od darov vernikov ali pa od kakšnega subvencioniranja, recimo na področju kulture, kaj takega strani države. Tako da v tem duhu je bilo možno razumeti tudi nekatere korake.
Čeprav je pa treba priznati, da pa so bili verjetno nekateri koraki pa narejeni preveč smelo ali pa so šli predaleč v smeri povezovanja z drugimi elementi družbe, slovenske družbe, a ne? Kar je za cerkev ni nikoli dobro. Ne? Je vedno pa bolj primerno, da ostane v nekem manjšem krogu ali pa recimo obsegu, ki je nekako ga sama obvladuje lahko. Ta negativen naboj ne, civilne družbe, vsaj dela civilne družbe, se je kazal tudi zdaj pred meseci, ko je seveda Ljubljanska nadškofija skozi proces denacionalizacije dobila nazaj kar nekaj tisoč hektarjev gozdov. Ja, mislim, da je to neka stalnica, ki se vleče v slovenski družbi prav zaradi naše polariziranosti, pač tako je stanje na slovenskem. Ne? Mislim, da je pomembno tukaj, da je en trezen človek zna pogledati stvari najprej realno in objektivno dejansko. Če je nekaj bilo nekomu vzeto, je prav, da mu je vrnjeno. In to morda nekateri ne morejo videti ali ne vidijo ali pa tudi nočejo videti, da je normalno, da ima tudi cerkev kot kak vsaka druga organizacija civilne družbe, če tako rečemo, svoje materialne pogoje za življenje. Če to priznamo enemu prostovoljnemu gasilskemu društvu, če to priznamo enemu lovskemu društvu, da mora imeti tudi neko gospodarsko osnovo za to, da lahko deluje, potem je normalno, da to pripada tudi cerkvi. In če lovskemu društvu nekdo nekaj je nekoč vzel in se to ugotovi, je prav, da da nazaj. Zdaj, kaj pa cerkev s tem naredi? Ali pa to društvo s tem naredi, je pa seveda njegova odgovornost. Tukaj se pa lahko pogovarjamo, ali so vse poteze, recimo investiranja tega denarja ali pa tega kapitala, ki ga cerkev dobila nazaj, v pravo smer ali ne. To pa je dejansko stvar pogovora, debate, tudi različnih sodb konec koncev. Ne? Sej nekaj se je že na sodišču odvilo tudi z pravnomočnimi sodbami, pa vendar jaz kot laik tudi na področju ekonomije, če tako povem, ko sem pogledal portfelj naložb, ki jih sta jih imela prejšnja, zdaj že ukinjena Zvona 1 in Zvon 2, se mi zdi, da je noter bilo kar nekaj naložb, ki so bile kapitalske, torej tudi zanimive za nekatere tiste, ki pač hočejo se polastiti, ne vem, kako bi jim dejal, niso vluhari, so kaj hujšega. Pa zaradi tega je konec konca prišlo do padca. Že prej sem omenil, ne, da so, da je v tej zgodbi, vsaj kolikor jo jaz poznam, kolikor sem bil jaz zraven, bilo nekajkrat, vsaj trikrat lahko rečem, so bile priložnosti, da bi situacijo bolje rešili, kot se je na koncu rešila. Bi imele končno banke več in tudi lastniki več od svojega takratnega kapitala. Ne? Vendar ni bilo volje. Pravim, med bankami je večina bank bila, recimo, so bili trenutki, ko je bila večina bank za to, ne? Manjšina pa ne. Se pravi, tukaj je težko presojati, zakaj niso bile, ker se tudi danes vidi, da bi drugačna rešitev lahko tudi bankam več prinesla. Če samo zadnji podatek samo omeniva, ne, zdaj prodaja Heliosa Japoncem, ne, prej so ga, pred tremi leti so ga prodali za 159 milijonov, zdaj pa čez pol milijarde. Čez pol milijarde, ja. S tem, da je seveda zdaj tudi nekaj še z drugega zraven, ne, ampak tako, hočem samo to pokazati, pa še, kako je recimo en tak primer, na, če bi mi znali počakati takrat in vsaj delno nekaj investirati v to, da bi, če bi mi znali tako razviti Helios, kot so ga Avstrijci, bi ga tudi letos lahko prodali za ta denar, recimo. In bi pravzaprav tisto, kar so Zvoni takrat imeli kot dejansko luknjo, bilo že samo s tem pokrito. Po drugi strani se mi pa zdi, da je tudi zdaj z oddaljenosti treba biti tudi toliko korekten, ne, da se reče tudi tista luknja nekaj nad 400 milijonov, kot je bila v tem kompleksu,
in je gospa Bratoškova pred časom to tudi jasno in glasno v parlamentu povedala, da ne gre za 1,4 milijona, ne vem kaj, kar so včasih govorili, ne, ampak da gre za nekaj nad 400 milijonov, bi dejansko že ta luknja bila zdaj s tem pokrita. Hkrati so pa že takrat z 150 milijoni prodali Helios, je že tudi, to se pravi, je že zmanjšana ta luknja, ali pa so še potem Cinkarna, pa še kakšne druge Rogaška in tako, ki danes dobro delajo in tako. Hočem samo reči, da možnosti so bile, če bi vsi udeleženci, še enkrat ponavljam, v določenem trenutku bili pripravljeni sprejeti recimo neko rešitev, ki jo je takrat so jo predlagale tuje podjetja, ki so nam pomagala takrat iskati rešitev. Želeli jih boste pokazati. Skupaj do najboljše izbire. Preverite ugodno ponudbo gotovinskih in stanovanjskih kreditov Nove KBM. Obiščite nas v najbližji bančni poslovalnici ali enoti Pošte Slovenije in skupaj bomo izbrali vam prilagojeno rešitev. Nova KBM. Ni težko izpolniti vseh želja, če si Telemach, ki lahko vso družino sreči z vrhunskimi fiksnimi storitvami ter najbolj prodajano mobilno telefonijo v Sloveniji. Popestrite si praznike in izberite vse storitve pri Telemachu že za 37,50 evra na mesec. Telemach. Zdi se mi, da je bilo kar precej oseb na pomembnih položajih, ki bi privoščljivo gledali zraven, kako Mariborska nadškofija gospodarsko propade oziroma gre v stečaj. Težko komentiram, ker nisem bil z njimi skupaj, tako da pravi, možnost rešitve, drugačne rešitve pa je bila. Ampak pomoč je pa prišla od zunaj, se pravi, sestrske škofije so pomagale Mariborski nadškofiji. Ja, to je res pohvale vredno, bi lahko rekli. Graška škofija se je izredno tukaj s svojim škofom kapelarjem, se je izredno potrudila, izredno prisluhnila recimo sesterski cerkvi. Pravzaprav en del ozemlja, ki je nekoč pripadal njihovi škofiji, je potem od Slomška naprej pripadal Mariborski škofiji in tako se je čutil tudi škof kapelari takrat na nek način nedolžnega, ampak odprtega za to, da pomaga, kolikor je mogoče pri tem pomagati. In moram reči res še enkrat izraziti veliko hvaležnost graški škofiji za vso to njeno veliko pomoč, ki nam je takrat ponudila. Povejte mi, kako ste sprejeli priporočilo papeža Frančiška, da odstopite kot kazen, ker konec koncu vi v ničemer niste bili odgovorni za kolaps Mariborske nadškofije. Sem že prej omenil, da enostavno nisem se niti s tem ukvarjal, ali je to kazen, nagrada, gotovo ni. Ne? Bolj sem razumel tako, osebno sem zelo razumel v tem smislu, da v takem stanju, kakršnem sem se takrat znašel kot Mariborski nadškof, ne glede na moje osebno udeleženost kjerkoli, sem vendarle bil takrat
ordinarije Mariborske nadškofije. Z vso preteklostjo. Ko škof sprejme škofijo, ne more reči, jaz sem pa zdaj škof škofije od tega dne naprej. Takrat predstavlja škofijo kot celoto, za vso zgodovino, pozitivno in negativno. In ker je tudi javno mnenje v tistih treh letih zelo gradilo negativno podobo tako Mariborske nadškofije, kot seveda hkrati z tem tudi mojo negativno podobo, se mi je zdelo prav to, da jaz kot nadškof ene nadškofije v Mariboru in metropolit, ene izmed metropolij, nisem več verodostojen, da bi slovenskemu narodu, ljudstvu, vernikom oznanjal evangelij. Ne zato, ker bi osebno se čutil, da sem nevreden tega, ampak zaradi tega, kako ljudje sprejemajo recimo sporočilo. Ne? Ker pomembno je to, vi kot medijski človek vete, da je pomembno prav to, ne? Kako uspeš prenesti drugemu sporočilo, to pa je odvisno tudi od njegove predstave o tebi. Če nisi zanj kredibilen. Tako je že takoj šum v komunikaciji in te ne razumejo, ne more sporočiti veselega sporočila evangelija. In mi smo takrat ravno zastavili, če se spomnite, novo evangelizacijo z novim pastoralnim načrtom slovenskim, vseslovenskim in smo prav gradili na tem, naša bodočnost je nova evangelizacija v naslednjih 10, 15, 20 letih. In jo zastaviti, začeti na novo evangelizirati slovenski prostor, tako kristjane, ki so se oddalili, kakor tudi tiste vedno večje število nekristjanov oziroma tistih, ki so se že rodili recimo izven tega krščanskega območja. Ne? In to pomeni nova evangelizacija, priti do njih, oznaniti njim. In tu se mi je zdelo, da v tistem trenutku mi je nekako bila odzeta kredibilnost. In se mi je zdelo, nekdo drug, ki bo neobremenjen s to gospodarsko zgodbo Maribora, bo lažje nastopal kot oznanjevalec. No in v tem duhu nisem čutil nobene večje težave ponuditi svoj odstop. V tem dveletnem obdobju, kar ste se umaknili z javnosti, po domače rečeno, ste preživeli v Stični, v samostanu Stično. Kako vam je tam čas minilo? To je bil dogovor, ja, da se omaknem v enega izmed samostanov in na koncu smo se potem odločili in dogovorili za Stično. Nisem, to pomeni, da sem zavestno rekel vsaj eno leto oziroma dve, ne bom nastopal v javnosti, ne bom imel teh dejavnosti, ki so povezana z javnim življenjem cerkve na Slovenskem. Hkrati pa sem se takrat bolj posvetil zopet študijo lahko, tako je kaka knjiga nastala v tistem času. Poleg tega pa sem imel postopoma vedno več tudi raznih duhovnih dejavnosti, duhovnih vaj, duhovnih pogovorov, duhovnih obnov za ene in druge, to so za vikende recimo, ali pa za cele tedne duhovne vaje za razne redovnice in redovnike sem imel, tako da mi ni bilo dolg čas. Zdaj sva v Župnijskem domu v Stranicah. Lep, majhen, čudovit kraj. Tu zdaj ste tako, kako bi rekel, rezervni duhovni, če se uporabim ta grob izraz, ker konec koncev župnija je brez duhovnika. Ja, župnija je že nekaj let brez duhovnika, pomankanje duhovnikov postaja vedno večje in vedno bolj akutno. In tukaj je že v času, ko sem jaz bil v Mariboru ordinarij, je ta župnija ostala brez lastnega duhovnika. So upravljajo župniki z Zreč. Župnišče je bilo tukaj prazno. Je nekje na pol poti, vsaj to je zadnja župnija v Mariborski nadškofiji še, med Ljubljano in Mariborom nekje in jaz, ker sem postal tudi... Torej ste stebra obrambe Mariborske nadškofije proti Ljubljanski. Ne, proti Celjski. Pa Celjski je škofije, tako ja. Celjska je naprej. Zdaj, jaz ne čutim se kot obrambo, ampak bolj kot tisti, ki povezuje, ker po rojstvu izhajam iz Celjske škofije, deloval sem več čas v
pač nekaj časa v Mariborski zdaj na škofiji. No, bolj se mi zdi to pomembno, da ker sem postal zopet redni profesor, redno predavam no, na teološki fakulteti v Ljubljani in v Mariboru, tako imam malo bližje do Ljubljane in malo bližje tudi do Maribora. Torej ste razpeti med obema metropolijama. Tako, tako, da še to ves, zdaj prekmurci bi rekli, vezalje, ne, poskušam zdrževati oziroma samo po sebi je umevno, da je tako. No. Ja, tukaj se zelo dobro počutim, lahko rečem, župnikom dobro sodelujeva, tudi v dekanijskem merilu pomagam, kjer je potrebno, župniku tukaj pomagam, kadar sem doma, nisem obvezen ničesar, tako na pastoralno delo tukaj, da dejansko res lahko pomagam, hkrati pa sem po dogovoru na razpolago tudi novemu mariborskemu nadškofu ali pa tudi celjskemu škofu, kadar kaj potrebuje, pa tudi drugim, tako da sem me kar povsod polno bi lahko rekli. Prej ste rekli evangelizacija. Kako evangelizacijo izvajati, če nimaš duhovnikov? Ker koliko ste mi prej rekli, so študijske klopi v prvem letniku fakultete bolj prazne. Ja, kandidatov bodočih duhovnikov je res malo. Letos v prvem letniku jih je samo 6 za celotno Slovenijo. Drugače v bogoslovju, zdaj samo eno bogoslovje, v Ljubljani je okrog 40, tam od 40 do 50, ker nekaj je še bogoslovcev tudi drugod, v tujini recimo, študirajo za celo Slovenijo. Ne. Včasih je samo v Mariboru bilo 60-70 bogoslovcev v 3 letnikih. Ne. Dobro, ampak to so bila res močna leta. Zdaj, glede nove evangelizacije pa bi tako rekel, gledajte, nova evangelizacija je zadeva cerkve, organizma cerkve, ne samo duhovnikov. Se pravi, v bistvu se glavni del nove evangelizacije, vsake evangelizacije pravzaprav dogaja med verniki. Nova evangelizacija je to, da posamezni verniki, družine, skupnosti začnejo bolj pristno živeti svoje krščansko življenje. In to ima potem vpliv na okolico, na ljudi okrog njih. Ne hote, ne da bi, nova evangelizacija ne pomeni, zdaj pa imamo en projekt, ki ga moramo izpeljati in zdaj bomo prepričevali druge in ne vem kaj. To ni v konceptu katoliške cerkve. Ampak evangelizacija je to, da jaz poglobim svoj živi odnos s Kristusom, z Bogom in iz tega živega odnosa začnem živeti svoje krščansko življenje bolj dejavno, bolj vidno tudi, bolj zares. In to je prepričljivo. To začne nagovarjati potem sosede, ali najprej družinske člane, potem sosede, sodelavce, skratka ljudi, s katerimi pridemo v stik. In tam se začne potem zanimanje, odkot njemu ta moč, odkot on lahko v taki situaciji reagira tako, jaz pa reagiram drugače. Ne? Odkot je on lahko v tej situaciji pozitivno usmirjen, mene pa negativna čustva premagujejo in obvladujejo. No tako, in tu se postavlja potem lahko evangelizacijski odnos. Duhovniki pa morajo seveda to biti v podporo temu. So pa tisti, ki pravzaprav omogočajo hrano, duhovno hrano vernikom, laikom, da lahko potem tako živijo. Ko to na nek način začne delovati, ne, potem je nova evangelizacija tukaj. A je to konec koncev tudi vzamem kot nek odgovor na vse slabšo kredibilnost družinskih vrednot v slovenski populaciji, konec koncev nekje sem pa bral, vsak drug zakon gre na razen. Drugi pa pol, ja. Tako. Ja, kriza življenja, družinskega življenja ni samo slovenski fenomen, ampak je dejansko fenomen zahodne civilizacije, ne, ali pa zahodnih kultur, kar pomeni, da je to, kar imenujemo sekularizacija oziroma sekularizem, ne, izredno močno prodrlo tudi v družinsko življenje. Torej vrednote, ki jih posamezniki živijo in potem seveda tudi v medsebojnih odnosih, niso več vrednote skupnega življenja, ampak so individualne vrednote. In tukaj, jaz mislim, to je ta poplitvitev. Človek pa je ustvarjen za skupno življenje.
vsaj po krščanskem prepričanju. Mi nismo ustvarjeni kot posamezniki, ki bi bili potem sestavljeni skupaj. Sveto pismo jasno pravi že na samem začetku, da je Bog rekel, ustvarimo človeka po svoji podobi, moža in ženo jo je ustvaril. Se pravi, je ustvaril človeka kot osebo, oseba pa nastane vedno v odnosu, izhaja iz odnosa. Osebe ni brez odnosov, posamezniki so brez odnosa, brez odnosov, oseb pa ni. Nismo pa ustvarjeni kot osebe, ker je to Božja podoba, ker Bog v Bogu, vsaj kolikor se nam je razodel, so tri osebe, ki so tako med seboj povezane, da sicer so različne, ampak so eno. In mož in žena, torej ta osnovna vez med moško človeško naravo in žensko človeško naravo, je podoba tega, kar se dogaja v Bogu. No in zato je človek, torej se lahko resniči samo v medsebojnem odnosu. Pa ne seveda samo med možem in ženo, ampak tudi potem z drugimi ljudmi, tudi z otroki. Zato iz tega osnovnega odnosa po naravni poti normalno pride tretji. No in to je zdaj družina. In vidite, če pa mi razvijamo na drugih področjih, pa skozi neko celotno kulturo, medijsko kulturo človeka kot individuum, kot posameznika, potem mu režemo korenine. Zato pa je cerkev nekako trn v peti zagovornikom teorije spola. Tako. Zato, ker cerkev izhaja pa iz razodetega pomena človeka ali pa iz tega, kar Bog razodeva v človeku. Zdaj, mi to verjamemo in verujemo in zato je normalno, da iz tega tudi živimo. In tudi potem nas praksa potrjuje, da če gradimo dobre medsebojne odnose, da se dobro počutimo, da nam je lepo in da radi živimo. Če pa imamo slabe medsebojne odnose, pomeni, da vidim predvsem sebe, da egoistično razmišljam, da egoistično postavljam, da se moram boriti proti drugim, da jaz obstajam, potem mi postane težko življenje. Ne morem biti vesel, ne morem biti srečen, tudi če pri tem pridobim veliko bogatstva. Ampak zanimivo, ne, ko se slovenska katoliška cerkev jasno postavila v bran družini, klasični družini, očetu, materi in otroku, se je seveda ta civilni del, ki pa zagovarja teorijo spolov, oglasil in rekel, cerkev naj se ukvarja s cerkvenimi stvarmi, ne pa da posega v posvetno področje. Glejte, to jaz razumem zopet tako. To je izraz sekularizma teh ljudi. To se pravi, ti ljudje nimajo več nobenega stika z enim razodetim krščanskim sporočilom. Imajo svobodo, imajo pravico tako razmišljati. Seveda, po drugi strani imamo pa tudi kristjani pravico razmišljati po svoje. In ne razumem dobro, zakaj se moramo mi v teh stvarih prepirati. Ne? Ampak lahko se o tem pogovarjamo, lahko drug drugemu svoje argumente razlagamo. To je normalno, to je človeško. Enako tudi v homoseksualnost. Glejte, nič novega ni papež Frančišek povedal glede tega. Stališče cerkve, moje stališče osebno je bilo vedno. Jaz nikoli nisem imel nič proti nobenemu homoseksualno usmirjenemu človeku. Nasprotno, jih kar nekaj poznam in smo dobri prijatelji in se tudi ni potrebno, da si to skrivamo med seboj. Na tem nivoju ni bilo nikoli problema. Problem je seveda potem v praksi, ampak tudi heterospolni lahko svojo spolnost narobe uporabljamo in takrat tudi to ni vredo, ni prav. Tudi to takrat boli, rani in prizadene. A ne? Glejte, zakaj se v teh stvarih ne bi mogli tako mirno in lepo pogovarjati? Očitno ima nekdo spet neke tretje interese v ozadju in uporabi, kaj sem, neka čustvena stanja določenega kroga ljudi za svoje interese, se mi zdi. A ne? In to je škoda. Namesto, da bi se mirno in lepo znali pogovoriti. Ja? Ampak zanimivo, ne? Zdaj, ko je pred nami Božič, ne? Konec koncev kot eden od najbolj čvrstih stebrov družine kot vrednote, so tudi ti ljudje, ne, ki konec koncev so zagovorniki teorije spolov, obnašajo vse v tem obdobju do samega Božiča kot neka družina. Torej, te vrednote prihajajo tudi pri njih na plan. No, bi rekel, hvala Bogu. Ne? Hvala Bogu, da tudi to začutijo, da vidijo, da je to skupno bivanje pravzaprav tisto, ki nam daje
nekako veselje do življenja. Ne? Papež Frančišek je napisal zdaj po sinodalno apostolsko spodbudo o družini, ne? Veselje, radost, ljubezni, ne? Ker pravi, družina je veselje vse cerkve. Ne? Spravi, to, kar se dogaja v družini, v medsebojnih odnosih, zdaj lahko govorimo, zdaj se zgubljamo, pa govorimo o popolni družini, nepopolni družini, takšni drugačni družini. V bistvu pa družina pomeni to, kar sva že prej omenila, te temeljne, najbolj osnovne medsebojne človeške odnose tistih ljudi, ki so si najbližji in med seboj živijo. In v temelju je to, so to odnosi moža in žene, staršev in otrok. To, mimo tega pravzaprav v bistvu nihče ne more. Seveda so potem tudi pomembni prijateljski odnosi in drugi odnosi, ampak temeljni so pa ti in to, veste, nosi vsak človek v sebi. To mu je položeno ob spočetju, ko ga Bog ustvari, dejansko ga ustvari vsakega človeka po svoji podobi. Zato nosi to hrepenenje in to želje po teh osnovnih odnosih vsak človek v sebi. Zdaj, razvija jih pa lahko seveda potem vsak nekako v okviru svojih možnosti in zmožnosti in priložnosti, ki jih ima. To ste rekli pred meseci med pridigo koalicije za otroke in družino gre v Slovenski Bistrici, če se dobro spomnim. Ja, nekaj podobnega sem tam tudi poskušal povedati zbranim, ki so bili tam. Gospod Načkov, Božič je tukaj. Po eni strani se ga vsi veselimo, ga čakamo, po drugi strani pa vidimo še vedno po različnih trgovskih in drugih lokalih vozičke, kjer se zbirajo darovi za tiste, ki nimajo vsak dan dati kaj v usta. Mimo grede, ko smo se peljali z snemalcem k vam na obisk, slišim podatek v Celju, dnevno nekaj 100 toplih obrokov je treba pripraviti, Karitas in tako dalje. Po eni strani država govori, da smo iz krize, da smo, ne vem, taki in taki, po drugi strani pa je vse več ljudi, ki so odvisni od tega, kaj jim bo Karitas ali pa Rdeči križ dal za preživetje. Najprej mi prihaja na misel Jezusova beseda, uboge boste imeli vedno med seboj. Pa ne kot opravičilo. Ne? Družba, ki smo mi vsi, si mora prizadevati, da bi bilo socialnih razlik vedno manj. Nažalost ugotavljamo, da naš sistem, družbeni sistem, zahodni družbeni sistem, razlike med bogatimi in revnimi povečuje, ne zmanjšuje. In tu se mi zdi, da je cerkev poklicana kot kritik družbe in papež Frančišek to ne zamudi nobene priložnosti, pa tudi že prejšnji papeži, socialne okrožnice, vse od 19. stoletja naprej jasno govorijo in usmirjajo nekak pogled kristijanov v to smer. Zmanjševati medsebojne razlike. Glejte, oboštvo, ne, eden izmed evangeljskih svetov in oboštvo ne pomeni to nič, da nič nimaš. Oboštvo je to, da se zavedaš, da vse, kar imaš, da ni tvoje. Da če imaš kaj, imaš to tudi za druge. In tega v nekem laičnem, sekulariziranem načinu mišljenja ni. Krščanstvo pa ima to ugrajeno. Ne rečem, da kristijani vedno tako ravnamo in da smo grešniki, zato tudi ne ravnamo vedno tako. Vendar si pa cerkev tudi na Slovenskem močno prizadeva, da bi tem, ki jih je družba na tak ali drugačen način porinila na rob in čez rob, in vemo, da na robu revščine, nažalost, vsako leto tretjina prebivalstva živi vedno več ljudi. Ja. Čeprav je to tudi malo vprašanje tehnologije, kako, statistike. Tudi kako postavimo, kaj je revščina, kaj ni, ampak dejstvo je, da vedno več ljudi težje shaja z dohodki, ki jih ima, ali pa dejansko niti nima pravih dohodkov, ker nima dela, ker nima možnosti zaposlitve in drugih načinov dela, s katerimi bi se lahko preživljali. In tukaj smo dolžni drug drugemu prihajati naproti, ne? Pomagati drug drugemu, se zavedati prav tega, da če imam jaz nekaj več in nekaj boljše kot drugi, da nimam to samo zase.
Naprimer, delodajalci, pa naj bodo privatniki ali kakorkoli drugače zasnovana podjetja, bi njihovo mišljenje bi moralo iti v to smer, da njihov kapital, njihova proizvodna sredstva niso samo za njih. Ampak, da če jim je Bog dal ta talent, da imajo to, da so lahko to nekako pridobili, da so to pridobili tudi zato, da lahko drugim omogočajo preživetje, da lahko zaposlujejo, da lahko dajejo osnovno delo tistim, ki nimajo dela. Glejte, če bi tako razmišljali in v tej smeri razvijali svoje gospodarsko, družbeno življenje, bi verjetno bilo manj takih primerov, ko bi morali iskati en topodnevni obrok pri dobrodelnih organizacijah. Ne. Niti država ni sposobna za vse za te poskrbeti, da bi dobili en topov obrok na dan, morajo tudi dobrodelne organizacije. Pa imamo Karitas kuhinjo v Mariboru, jo imamo zdaj tudi v Murski Soboti, v Ljubljani. Skratka, pa še marsikje druge delijo na druge načine, recimo hrano tem potrebnim. Na koncu najnega današnjega pogovora, spoštovani gospod Turnšek, vaše geslo, škofovsko geslo je Bog je ljubezen. Tako. A se ga lahko umesti tudi v kak stavek za koncu najnega pogovora, ker je pač Božič pred nami? Vsekakor. Božič je pravzaprav rojstvo Božje ljubezni sredi te zemeljske resničnosti. Kot pravi jo berila Božja beseda na praznik, ne, da je v dolini smrtne sence zasvetila luč. In prav to je to. Ne. Bog je ljubezen v svojem bistvu. In če se je druga Božja oseba, če se je Božji sin učlovečil, postal človek, pomeni, da je Božja ljubezen se učlovečila, da je Božja ljubezen dobila en čisto človeški izraz. Da je torej Božja ljubezen z Jezusovimi očmi začela gledati po človeško. Da je so njegove roke bile orodje Božje ljubezni, ki je začela delovati po človeško. In če hočete, njegove noge je usmerjala Božja ljubezen, ampak po človeško. Torej, na tak način, kakor lahko tudi mi živimo ljubezen. In če verujemo, da smo ustvarjeni po Bogu, da nas je Bog ustvaril po svoji podobi, potem razumemo, da nam je poslal svojega sina kot podobo človeka, ob katerem se lahko mi vzgledujemo, ob katerem lahko rastemo, tudi zato, ker lahko v živo stopamo v odnos z njim. Bog je postal človek, Božja ljubezen je torej postala človek, zato da bi človek lahko na človeški, čisto človeški način prišel v stik z Bogom in se tako ob njem napajal s to Božjo ljubeznijo in jo potem prevajal v svoje misli, svoje besede in svoja dejanja, ki pa se ne končajo pri njem, če so iz ljubezni. Ker dejanja ljubečega človeka niso usmerjena samoljubno v njega, ampak v druge. No in to je luč, ki je zasvetila v smrtni senci tudi letos, tej naši smrtni senci, tega našega sveta, ki je po eni strani zapisan smrti, po drugi strani pa mu je obljubljena tudi večnost, večno življenje, če bo hodil za Kristusom, za to lučjo. Zato želim, da bi vsi znali hoditi vsak na svoj način za to Božjo zvezdo, če tako rečemo, ki je zvezda Božje ljubezni tudi v leto 2016 in bo svetla tudi v 2017. Hvala za povedano in seveda tudi vam vse dobro. Hvala enako. Mi pa se vidimo čez teden in srečno. Najboljše izbire. Preverite ugodno ponudbo gotovinskih in stanovanjskih kreditov Nove KBM. Obiščite nas v najbližji bančni poslovalnici ali enoti Pošte Slovenije in skupaj bomo izbrali vam prilagojeno rešitev. Nova KBM.
Ni težko izpolniti vseh želja, če si Telemach, ki lahko vso družino sreči z vrhunskimi fiksnimi storitvami ter najbolj prodajano mobilno telefonijo v Sloveniji. Popestrite si praznike in izberite vse storitve pri Telemachu že za 37,50 evra na mesec. Telemach. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati.